jezikanje. Usak petak ob osmih. Dobro jutro, 22. marca 2024, na zadnjem koncu tedna, v katerem smo včeraj praznovali Svetovni dan poezije in v katerem praznujemo dve visoki obletnici dveh sila pomembnih slovenskih lirikov in osebnosti nasploh. V ponedeljek je minilo 120 let od rojstva Srečka Kosovela, danes je pa točno 100 let od dneva, ko se je rodil Ivan Minati. Ker ni Uršele, sem si dovolil, da bo današnje jezikanje nekoliko drugačno posvečeno torej Minatiju, s katerim sem imel čast, pravzaprav srečo, opraviti enega od neprav veliko intervjujev, ki jih je dal za radio ali televizijo, ampak najprej ena od njegovih pesmi iz prve zbirke S poti iz leta 47, to so Bele gazi. Bele gazi. Sneži, sneži, pred nami vsa bela planjava. Dolge so naše poti, brezkončne te tihe noči. Daleč nekje spomin tava, mrzlo ko letje srce. V noč trudna kolona gre, droben sneg naletava. Minatijeve bele gazi z impresijami in motivi iz narave, še kot del partizanske lirike izdane po vojni. Pesem so kolegi Zarsa uvrstili v literarni večer ob 80. rojstnem dnevu pesnika, torej Ivana Minatija. No prav takrat za njegov rojstni dan je šla tudi zbirka Izbrana lirika. Na predstavitev je tudi takrat na rojstni dan odšel mlad novinar z glasom piščančka in dobil minuto ali dve za izjavo, ker intervjujev Ivan Minati ni rad dajel. Ampak potem je spraševalec tako naivno spraševal, da si pesnik nebrž ni upal prekiniti. Doma ste iz Slovenskih Konjic, se pravi, v bistvu ste Štajerc. Ime vam je pa Ivan Minati, italijanski priimek. Kako to? Ja, to je dolga štorija, pravzaprav. Rojen sem na res v Konjicah, ker je bil moj oče državni uradnik, geometer, takrat službeno tam, mislim, bilo njegovo službeno mesto. Minati je prišlo pa iz Češke dol. Takrat je tale ižanski graščak potreboval nekega oskrbnika za svoj grad in je telefoniral oziroma sporočil svojemu znancu na Češko, da potrebuje enega oskrbnika in tam je poslal Minatija. In od takrat naprej so bili Minatiji na jugu. Minati je Čeh ali je Italijan? Ja. Ta prvi Minati, tudi je govoril, je se pisal ravno tako, kot se pišem jaz, ne, in naši, govorijo pa Češko, tako kot jaz govorim slovensko, ne pa italijansko. Ja, ampak imate italijanski priimek, pa vam ta priimek kaj pomaga pri pisanju? Imate bolj italijansko pesniško dušo zaradi tega? Ne bi rekel, edino, kar imam, mislim, tako italijanskega, če se malo pohecam, ne vse pije to, da imam rad makarone po polento. No, verjetno samo najbolj pridni dejaki pa njihovi učitelji vejo, da ste začeli študirati medicino. Potem ste se pa premislili in se odločili za slovenistiko in postali pesnik. Kako to? Ja, tako je. Jaz sem pravzaprav začel pisati že v gimnaziji. Tam nas je bila ena par prijateljev v razredu, ki smo se zanimali za literaturo in smo potem začeli sami zase pisati in smo potem vsako leto na koncu leta torej izdali tako rokopisen almanahec, ne, torej za nas tri, štiri, ko smo bili. In sem začel pisati že takrat. Ne. No, na medicino sem se pa upisal, ker je bil že brat medicinc in so starši rekli, kaj bi kupovali nove knjige, ki so drage, ne, in boš kar po teh študiral. Ne. No, tako sem se res upisal na medicino, ampak potem me je že nekako pritegnila že po moji, bi rekel, prejšnji zgodovini literarni, ne, me je pritegnila slovistika in sem šel na slovistiko. Ivan Minati, del posnetka, starega točno 20 let, nastal je takrat ob 80. rojstnem dnevu našega pesnika.
No, tista štorija o pomankanju knjig, ste jo najbrž rešili kar tako, da ste napisali svoje, ne? Ja, to niso bile, to so bile medicinske knjige, ne, ki jih bilo treba, ki bi jih bilo treba kupiti, ne. No, te svoje pa seveda se jih pisal sam, ne. Kupovati jih moram pa ravno tako. Tudi svoje? Ja, tudi svoje, zato ker jih razdaš prijateljem, ne, koliko jih dobiš za ston, potem je pa še treba in še treba podarjati knjige, ne, in potem greš spet kupiti. Rekli ste, da ste že v mladosti pisali poezijo. A je kdaj kakšna mladenka dobila od vas ljubezensko pesmico? Dobila osebno ne, ampak v knjigi pa so. Kar je ljubezenskih tu in tam, katera na določeno osebo. Ne. Samo da bi pa jaz si to rekel, dal ali pa da bi skušal se s pesmijo prikupiti, to pa nisem delal. Pa mogoče kakšna od teh mladenk ve, da je ona tista, o kateri pesem govori? Ja, pravzaprav niti ne. Niti ne. To je bilo vse tajno. A poročeni ste? Poročen, seveda, logično. Pa za ženo ste tudi kaj napisali? Ja, seveda sem napisal tudi za ženo, ne. Torej, ona je pravzaprav edina, ki ve, katere so njene, ne. Komu je namenjena vaša literatura tako nasploh? Ja, nasploh bi jaz rekel, da je namenjena meni, ne, če sem odkrit, ne. Ker pišem iz sebe in v bistvu to, kar mene boli in kar me prizadeva, ne. Ne, kar prizadeva koga bližnega, ne. Ker najbližji si sam seb, ne, in iz tega vreljica pravzaprav izvira poezija, ne, in to, kar pišem, je pisano zame in iz mene, ne. Je pa seveda, če nekdo drug, torej najde v tisti pesmi tudi sebe, je pa to tem lepše, ne. Ivan Minati o tem, komu je namenjena njegova poezija, pa tudi komu je namenjena poezija nasploh. In tule še zadnji, meni osebno najljubši košček pogovora, ki je nastal pred točno 20 leti ob 100. obletnici rojstva Ivana Minatija. Znate večino svojih pesmi na pamet? Nikakor. Ne, ne. Moram, če hočem, recimo, torej, ki je literarni nastop, literarni večer, moram jaz imeti knjigo pred sabo. Tako potihem bi že vedel, ne, nekak, ne. Ampak, ko vidim publiko pred sabo, sem mi pa ustal. Moram pogledati. Vaša najbolj poznana pesem je Nekoga moraš imeti rad. Ja. V vseh berilih je, pa še kje druge se pojavlja, a vas to že moti, da že v bistvu tako lepa pesem pa je že kar prežvečena? Ja, to je to. To je to. Moti me. Resnično. Mislim, da je postala tako, veste, kot gramofonska plošča, ki jo poslušaš in poslušaš in poslušaš in potem ti postane počasi že sama po sebi dolgočasna, pa tudi plošča je že zdrgnena. Ne? No, ampak nimamo pa vsak dan možnosti slišati te pesmi iz ust avtorja. A mi lahko prvo kitico poveste? Ne bi. Ne bi. Iz preprostega razloga, ker sovražim mikrofone in tako dalje, kaj ne, da jim bi se mi takoj ustavilo. Nimam rokopisa sabo. Če vam ga posodam? A ja, to bi prišlo. Ja, bi to prišlo, pa, ja, to prišlo. Madonna, no, ste pogruntov, dobro. Nekoga moraš imeti rad, pa čeprav trave, reko, drevo ali kamen, da se lačna nasiti bližine. Nekomu moraš, to je kot kruh, kot požirek vode, moraš dati svoje bele oblake. Ivan Minati bi bil danes star 100 let, umrl je leta 2012, so pa za njim zavedno ostale njegove pesmi, tudi najbrž najbolj znana, kot je rekel sam, žal včasih že kar malo znucana, Nekoga moraš imeti rad. Za konec tega le jezikovnega in jezikalskega audiokotička pa samo še ena pesem iz zbirke Nekoga moraš imeti rad iz leta 63, tudi čudovita, odkar vem za njo.
Odkar vem za njo, imajo dnevi modre oči in vode barvo njenega krila. Odkar vem za njo, veter šumi njen glas in rože njene besede govori. Tako rad imam te poletne oblake. Njene korake so spremljali, ko je čez trave večerne prišla. Tako imam rad te vrbe ob vodi, zamišljene v tiho, nežno pravljico o njej. Nihče ne ve, kaj še petajo. Samo jaz. In se smehljam. Odkar vem za njo, sem kot avgustovska noč. Mirn, poln zvest in daljav.